se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve, pod kupim ali pod prodam, od avta do ženitve, med A in Ž vseh teh želja pa je še abeceda, ki se prav rada zavozlja. V kaj čudno zmes nereda, nered pa je najboljša snov za zgodbo zapleteno. Zato zdaj brž v kak mehek stol in si oglejte eno. Ne morem vam pomagati, Marčec. Stanovanj ni, jaz jih pa tudi ne delam. Če bi ga imel, bi vam ga dal. Ja, kako da jih ni? Zakaj pa drugi dobivajo stanovanja, jaz ga pa ne dobim? Že 5 let čakam. Veste, koliko časa sem čakal jaz? Ja. 11 let, dragi moj, 11. Ja, ja, preden ste prišli na to delovno mesto in postali referent za gradbena vprašanja, potem ste ga pa dobili v 2 mesecih. Dobro, stupno, jaz odločal. Poslušajte, Jambrek, mi dva veva, kako je s temi stvarmi. A kar sem rekel, je res, drugi jih dobivajo, jaz ga pa ne dobim. Se ne zahtevam razkošnega stanovanja, enosobno, karkoli, samo da se vselim. No, se vas razumem. Dobro, potem mi podajte stanovanje. Poglejte, Marčec, do zdaj so dobivali stanovanja samo poročeni, ti imajo prednost, vi ste pa samec. Se ravno za to gre. Stanovanje hočem, zato ker sem samec, da se bom potem poročil. Stanovanje je pogoj za poroko, razumete? Koga dobim, se bomo ženil. 35 let sem star, kdaj se bom pa poročil, če ne zdaj? No, ženite se. Kasneje boste dobili pa še stanovanje. Kako naj se oženim in stanujem v eni sobi? Žena pa v drugi, dobivala se bova v parku, jedla pa v daj damo in to naj bo zakon? Katera ženska pa bi pristala na to, dajte no? Ja, to so vaše osebne zadeve. Kako osebne zadeve v naši družbi? So tudi osebne zadeve, splošne zadeve, tovariš Jambrek, ampak ne bom več razpravljal o tem. Že nekaj mesecev prihajam sem, zato mi dajte stanovanje. Kje naj ga dobim? To je vaša skrb. Stanovanj ni. Gradimo samo toliko, kolikor imamo denarja. Denarja, kot veste, nimamo. Ja, zakaj tega ne razložite svoje zaročenke? Razumela bo in ja, potrpela. In koliko časa? Še 5 let? 10 let? Prav se bomo šli pa drugače. Če ne bom dobil stanovanje, bom dal odpoved, čeprav delam na takem delovnem mestu, ki ga nihče drugi ne mara. Kaj pa mislite, da sem priplaval po prežganki? Že jutri lahko dobim boljše delo in večjo plačo. No, potrpite malo. Počakajte še kakšen mesec ali dva. Poskusil bom. Prav, počakal bom 2 meseca, kot ste rekli. In ko boste referirali predsedniku, mu povejte, da imam odpoved že natipkano. Zdravo. Naprej. Dobro jutro, tovariš šef. O, pozdravljen, Pavle. Avto pride čez 10-15 minut. Telefonirali se, da morajo zamenjati gumo. Ti kdo bo je v spremstvu? Vendek. O, spet on. Ne vem, kaj imaš proti njemu. Fant od Faro je meni všeč. No, se je tudi meni, a za naše delo ni najbolje, da je tak. Pomisli, če bo tam kaj narobe. Tako, kot je bilo spomladi. Nisem vedel, koga je Vendek branil. Nas ali tiste tam. Težko je z njim, posebno, kadar gre za otroke. Sam ima 3. No in kako naj tako stro reagira, ko se mu mulci obesijo za pas? Mogoče pa ne bo nič narobe. A, nisem prepričan, da bo šlo vse tako gledko. Vsi dosedanji opominji niso nič zalegli. Ja, naprej. Vsem skupaj, dobro jutro. Kako je, tovariš Vendek? O, odlično, tovariš inženjer, vse je, kot je treba. Veste, Francek je ozdravel.
Alenka bo, no ja, če bo šlo vse po sreči, letos maturirala. Ja, zakaj pa potem ne bi bilo vse, kot je treba, a ne, tovariš inženir? Blagor vam, Bendek, pri vas je vedno vse v redu. Še nikoli vas nisem slišal, da bi se pritoževali. Jo, no, zakaj naj se pa pritožujem, ali bi kaj pomagalo? Nič, široke rame imam, pa lahko marsikaj prenesem. No, gremo. Če avtomobila še ni, bomo počakali v bife. Tovariš inženir, ja. Ampak kavico bom pa jaz plačal. Oh. Samo preko mojega trupla, gospod inženir. Poslušajte, tovarišica, v vaši hiši nimava nobenega upravka, niti ga ne želiva imeti. Prišla sva, da vas zadnjič opomniva, hišo morate podreti. Nič ne vem o tem. Moža ni doma, dela. Tu sem sama z otroki, ampak v hišo lahko prijete samo preko mojega trupla. Kar naprej meljete isto. Tovariš inženir vam je že povedal, da ne rineva noter. Ne zanima naju, kako je v vaši hiši. Ste dobili takle dopis? Jaz nič ne vem. Kako da ne veste, saj ste ga podpisali, akt smo vam poslali priporočeno. Ta, torej ste ga poslali? Seveda smo ga poslali in vi ste ga dobili in tudi prebrali, je tako? No in tam piše, da morate podreti hišo v 8 dneh, če ne jo bomo podrli mi, zakaj jo niste podrli? Svojo lastno hišo naj podrem. Zgrajena je brez gradbenega dovoljenja. Niso nam ga dali. Z možem sva prosila za dovoljenje, pa nam ga niso dali. Seveda vam ga niso dali, ko pa je ta prostor določen za novo gradbeno naselje. Vi pa ste hišo kljub temu zgradili. Morali smo. Ne moremo spati na prostem. To je protizakonito in zato boste morali vse podreti. Podreti. Kje bomo pa potem stanovali? Na to bi morali misliti prej. Saj smo mislili, vse sva poskusila z možem. Pa nisva dobila stanovanja nikjer. Kam naj bi s tremi otroki? Zakaj ne pomislite na to? Ja, mi vam ne moremo pomagati, mi opravljamo samo svojo dolžnost. Če ne bi prišli mi, bi prišel kdo drug. Moža ni doma, dela. Zakaj niste prišli takrat, ko je on doma? Zakaj ste prišli zdaj, ko sem sama? Spravljate se nad žensko. Sram naj vas bo. Sej vam nič nočemo. Kaj pa miličnik? Oh, tovariš miličnik je z nami po službeni dolžnosti. On skrbi, da je vse po zakonu. Je tako, zakonito tovariš... in po predpisih. No. Poglejte ga, kakšen je. Če bi ga videli otroci, bi se ustrašili. Še drisko bi dobili od strahu. Veste kaj, tovarišica? Tole je zadnji opomin. Dajemo vam še 8 dni časa, da se izselite in da hišo podrete. Povejte svojemu možu, da je tako odločila občinska skupščina. Če v 8 dneh hiša ne bo podrta, jo bomo pač podrli mi na vaše stroške. Samo preko mojega trupla! Greva kam? Kam? Kamorkoli, sicem že tega parka in te klopi. Ko da je v kakšni kavarni bolj zanimivo. Pojdiva k tebi. Malo zgodaj je še. Pri meni je, kot bi bila zaprta. No pa v kino. Veš kaj, greva kam? Tam sva bila že prejšnjo soboto, ne moreva kar naprej viseti ljudem na vratu. Tudi oni imajo radi mir. Ja, prav imaš. Dovolj mi je vsega tega. Vsi imajo kakšen svoj kotiček, samo mi dva ga nimava. Ne vem, mogoče nisva dovolj energična. Kako drugi zmorejo, kako se jim to posreči? Drugi imajo denar, družino, zveze, karkoli ali kogarkoli. Mi dva nimava nikogar. Čudim se, da me že nisi pustila. Vlado. Kaj ti pa lahko nudim? Kakšna prihodnost ti lahko zagotovim, ko pa ne zmorem niti najosnovnejša? Saj bo, boš videl, da bo. Kar to laži se. Včeraj sem rekel Jambreku, ali stanovanje ali pa grem. Misliš, da je bilo to pametno? Zakaj? Se viš, da mi ponujajo višjo plačo in boljše delo. Ja, ampak v vsakem drugem podjetju boš nov in boš moral čakati od začetka. Tu si pa le že 5 let in si že kar precej visoko na stanovanjskem spisku. Seveda, čakati bom moral še kakšnih 5-6 let, na kar bom prišel na vrsto, če bom. Se viš, da nimajo denarje, da stanovanje gradi. No, če bom imel vsaj drugo službo, bom imel višjo plačo. Dobro, razmisli, kaj delaš. Jaz sem se odločil. Hočem imeti svoj dom. In svojo družino, svoje otroke in svoj mir pri televizorju v copatah. Hočem zaklepati svoje vrata, to hočem.
Odločil sem se. Jutri bom šel k predsedniku. Ja, no, in kaj pravite zdaj na vse to, gospod Vilček? Ste v tej situaciji, oni lahko... Se pravi, da lahko podrejo. Ja, dobili ste odločbo. Vse vaše prošnje so odbili, torej imajo vso zakonito pravico, da vam hišo podrejo. Ampak poslušajte, da bi nam podirali hišo, ki smo si jo zgradili s svojimi lastnimi žuli in svojim lastnim denarjem. Lahko, tak je zakon. Ja, pa kam pa ne greš v družino, za Boga, ven na polje, po cest. Čajte, sosed, nekaj ne upite name, se nisem jaz skril, tvoj ste upili, bom pa šel. Ne dere, ne vas, gospod Vilček. Sveda ne, no. Tvoj pero je vedno tak razbija in razgraja po hiši, kadar se mu zgodi kakšna krivica. Gospod Vilček, a se ne da nič narediti? Prav nič. Ja. Lahko vam svetujem, samo nič ne jamčim. Lahko vam svetujem, kako bi rušenje priložili, ampak za kasneje nič ne jamčim. To bom kar naprej. Ja, no sej, zato smo vas pa poklicali, gospod Vilček. Ampak to stane 10 starih jurjev. 10? Jurjev? No, 10, taka je tarifa, dragi sosed. Taka je tarifa. Gibanja, ko želite. Ne. Če nočete, vas nihče ne sledi. Dobro, gospod Vilček, ampak kaj pa, če ne bo nič, mi dva bo pa plačala. Jamčim. In zato tudi nočem vsega denarja. Nočem. Pozaprav, nič mi ni treba dati, dokler stvar ne uredim. Ne? Mislim, da je to pošteno. Je. Seveda je pošteno, gospod Vilček, no se veste, da vam bomo plačali, ne? Ampak, čakajte... 5 jurjev vam dam, zdaj 5, pa ko bo vse urejeno. Ampak zapomnite si, jaz vama nisem nič rekel in tudi za kasneje nič ne jamčim. Dobro. Lahko vam svetujem, kako bi rušenje preložili. Ostalo ni moja stvar. Dobro, gospod Vilček, zmenjeni smo. No, kar povejte, gospod Vilček. Za koliko časa bodo odložili? Ja, zato. To je odvisno od strica. Od kakšnega strica? Vidite, prav za to gre. In zato tudi nočem denarja, doktor vam stvar ne razloži. Imeti morate strica. Ja. Če ga nimate, ni? Ja, vam ga lahko jaz posodim. 500 din na dan. Kaj, zato, da nam posodite strica? 500 din, dragi sosed. In seveda oskrbaj tudi vaša strica. Ampak kakšnega strica? Ne, strica ali teta, saj vse eno, ampak z moškimi laže. Ženske pripetajo se v dan. Čakajte, ničesar ne razumem. Lepočasi. Vse vam bom razložil, Pero. Danes to so bili pri vas. Rok je 8 dni. To se pravi, 9. dan od danes naprej. Torej. Zadnjič smo razložili vaši ženi, tovariš Kordiš, saj vam je povedala, ne? Je, ja. No in? Ja, no, saj vidite, ja, ne? Kaj vam pa moremo? Mislite, da je nam lahko... Ampak zakon je zakon. Zakaj niste porušili hiše? Ja, kaj naj grem z družino na cesto? Poslušajte, zaposleni ste, delate pri gradbenem podjetju in oni so vam dolžni pomagati. Ja, no to jim pa kar vi povejte, gospod inženir. Jaz sem zadosti razlagal in prosjačil. Pa tudi, če mi dajo stanovanje, kako naj pa plačujem po 20 jurjev najemnine? Ali pa, če mi dajo kredit za gradnjo, kako naj se obvežem za 20 milijonov, dajte, no, človek božji, se ne živite na luni. Poslušajte, Kordiš, to se nas ne tiče. Ja, koga se pa tiče? Rekl sem vam, da se to nas ne tiče, tudi mi imamo svoje skrbi. Tudi jaz imam ženo in otroke in tovariš miličnik tudi. Jasno. Zdaj se pa odločite, ali boste porušili vi ali mi, in to še danes. Da se mogoče ne motite. To ste pa vi, ste član družine? Ne, sosed. In svobodni državljan. Za družbeno stvar gre in zato mislim, da tudi jaz lahko kaj rečem. Zemljo bodo razparcelirali, tu bo zraslo novo stanovansko naselje, 200 novih hiš. Ne bodo menda spremenili urbanističnega načrta zaradi te bajte, ki ste jo zgradili na črno, to menda lahko razumete. A če sem vas prav razumel, boste rušili. Še danes poklical bom ekipo in zato vam svetujem, da odnesete svoje stvari iz hiše. Ja, no, vse bi še šlo, ampak kaj bom pa s stricem? S kakšnim stricem? Z mojim stricem, ne, vse veste, kako je gospod inženir. Zelo težko je, bolan, nikogar nima na svetu, pa sem ga vzel k sebi. Odkot pa zdaj ta stric? Ja, no, vse sem vam povedal, gospod inženir, aha, ne. Moj stric je hudo bolan, nikogar nima, ne morem ga pustiti, da bi umrl sam. Seveda ne. Zapuščen, brez družine. Tako je bolan, da še kozarca ne more dvigniti.
Se smo vendar ljudje, ne? Dobro, zakaj ga pa niste dali v bolnico? Vse bi ga dali, gospod inženir, pa še prav radi bi ga dali, ne? Vse veste, moja žena tudi ne zmore vsega, ne? Ja, kje pa? Družina, otroci, gradnja, zdaj pa še stric, ne? Ampak vse veste, kako je gospod inženir, ne? Moj stric je kmet, pa ni socialno zavarovan. No in še to. Občina nima denarja, jasna stvar. Jaz pa tudi ne. In vi mislite, da se nas spravili v koš, ne? Nič ne mislim. Kako ne bi jaz, preprost človek, mislil, da bom spravljal v koš vas, učene ljudi. Ampak strica sem pa moral vzeti k sebi, ne, sramota bi bila, če ga ne bi. No, poglejmo. Ja, no, kar poglejte, izvolite, lepo prosim. Se veste, kako je, gospod inženir. Na reveža se zgrnejo vse te gobe. Da, zmiram. Ne. No, kaj? Poslali bomo zdravnika. O, najlepša hvala. Pa nasvidenje, gospod inženir. Bomo že porušili, Kordiš, brez skrbi. Mogoče boste rušili, mogoče pa ne boste, jaz tega ne vem. Ampak nekaj pa vem. Dokler imam v hiši na smrt bolanega človeka, ne smete rušiti. Da, tak je zakon, a ne, tovariš miličnik? Videl sosed, Vilček, ve, kako je treba. Ampak poslali bodo zdravnika. No in kaj potem? Stari je bolan in on ne mogel. Nihče ne ve, kako dolgo bo še. Zame se bolje, da živi čim dlje. No daj, Lojska, daj denar, da plačamo še drugo polovico, ne? Samo da se pogovorimo za strica. Zdaj pri vas že četrti dan, to zneste 2000. Lahko bi spustili ceno, gospod Vilček. Vse veste, kako je. No. Treba ga tudi hraniti? Kar daj. Prvih 30 dni boste morali plačati tako, kot smo se zmenili. Za kasneje se bo že pomenili. Če imate pa kašnega drugega striza, prosim, bom pa tega odpeljal, posodil ga bom drugim. Mica, mamica, da bom moral še kdaj trgovati z živimi ljudmi, no tega si pa nisem mislil. Ja, se to je kakor v turških časih. Tako je življenje, prijatelj. Ni sreča prvega, pomaga drugemu. Zdaj pa, pojdiva kaj popiti. Jaz plačam. Kako? Se ste obljubili in s tem računam? Povedal sem že, da bom dal odpoved in pri tem bom ustrajal. Dajte mi mir s temi parcelami in mi dajte stanovanje. Kako? Ja, ja bil sem pred predsedniku, povedal sem mu isto kot vam. Prav, tovariš Jambrek, ampak jaz še vedno čakam. Kako? Kordiš? Ja, delam, kar morem. Zakaj se toliko trudite pri tej izselitvi, pri mojem stanovanju, pa ne? Ja, v interesu občine. No, sej, vse to sam vem, a zaenkrat se ne da nič ne praviti. Ja, zdravnik je ugotovil popolno oslabelost, sklerozo in kaj vem, kaj še vse, in mimo tega ne moremo, tak je zakon, ne? Ampak v katero bolnico? Zahtevali smo, naj ga vzamejo. Ampak kdo bo plačal? Ja, sam vem, da čas teče, kaj naj storim. Poslušajte, tak je zakon, mimo tega ne moremo, zdravo. Noče razumeti, da ne moremo podreti tiste hiše, kot da sem si jaz izmislil ta zakon. Ne razburjaj se, naj to uredi on, če more. Ti si govoril s tistim pri socialni zaščiti? Nimajo denarja, ne morejo ga prevzeti na svoje rame. Naj zahtevajo dodatna sredstva. Če je stvar nujna, mora občina najti sredstva in ga spraviti v bolnico. Se sem jim rekel, zahtevali so ta sredstva, zdaj pa čakajo. Tudi tega Kordiša razumem. Bori se za svojo bajto. To je vse, kar ima. Kam bo pa šel, če mu jo podremo? To pa ni naša stvar. Ni naša stvar, ti si pa res birokrat. Včasih me prime, da bi dal odpoved na to mesto. Zagnusi se mi rušenje hiš in metanje ljudi na cesto. Sram me je. Dovolj, na delo. Starca je treba spraviti v bolnico in to v 15 dneh. Tak je ukaz. Razumem. Potem pa... Potem pa si v Kordiš izmislil kaj drugega. O tem si lahko prepričan. Rušenje smo pa le preložili za 4 mesece. Kaj pa zdaj, jutri bodo prišli pon. Tu je odločba, odpeljali ga bodo v bolnico. Je to je tisto, kar mi ni všeč. Lahko bi ga še posojal po nekaj mesecu. Kaj bo pa z nami? Pa!
Si bomo že kaj izmislili. Oh, kaj? Drugega strica. O, to pa ne bo gledaj, vrgli bi ga ven s postnega. Kaj pa? No. Najprej, da se domenim. No, pa kaj bi se dogovarjali, poslušajte. Plačam tarifo, pa konec. Samo tokrat bo dražja. Jo, zakaj pa dražja? Drugačen primer sosed, drugačna tarifa. Samo zdaj mora biti nekaj boljšega, kaj bolj originalnega. 15 za nasvet, vse ostalo se pomenimo kasneje. Plačam in se učim. Ampak, ko bo vsega tega konec, bom tudi jaz prodajal na svete drugim, tako kakor vi zdaj meni, gospod Vinček. Poslušajte, sosed. Ja. Je vaša žena noseča. Noj, samo še tega bi mi bilo treba. Dobro bi bilo, ker po zakonu ne smejo rušiti, če je v hiši nosečnica. Odkud pa vi poznate vse te zakone, gospod Vilček? To je moje delo, dragi prijatelj. Učil sem se, no kako bo, kako. Ti... Ne, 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 nič ne bo. Tri imam in to mi je dovolj za vse življenje. Si slišal? Ne. Poslušaj, no, za hišo gre. Pa tudi, če bi šlo za nebotičnik, noče. Škoda, škoda, imeli bi 9 mesecev mir. Noče, ne, se vidite, gospod Vinček, ne. Kaj bomo pa zdaj? Ja. Jutri bom pripeljal nosečnico. Zdaj je v 5. mesecu, tudi to je nekaj. Samo nikar se ne slepite. Nekega dne bodo res prišli, imam porušeni hišo. In dobro premislite, kam boste šli. Se premišljujem, gospod Vilček, ampak se veste, kako je. Nimam denarja, da bi gradil naprej, ne? Vse do poletja bi se moral pretovči. To je še pol leta. Julka bo rodila prej. Kakšna Julka? Jo, tista, ki jo bom pripeljal. Vi jo boste takoj prijavili kot podnajemnico in dokler ne rodi, vam nič ne morejo. Ja, 15 jurjev ste rekli. Ja, no ja, 15 za nasvet, 5 pa za njo, da jo najdem in se bližajo. Skubite nas, gospod Vilček, grdo nas skubite. Jaz vam pomagam, soseda, skubi vas občina. Če ne bi izdala takšne odločbe, vam vsega tega ne bi bilo treba. Jaz imel pa tudi stroške, ne. Ko bodo odpeljali strica, bomo pripeljal Julko. In tako jutri zjutraj bomo prijavili, da boste imeli dokument, ko pridejo. Ja. In dobro premislite, če ne bi bilo res dobro, da bi rodila. To se pravi novih 9 mesecev. Poglejte, Julka 4, bi 9, pa je celo leto. No, daj, Lojska, no, poslušaj, gospod Vilček ima prav. Nič se ne ve, soseda, lahko se zgodi, lahko se fali. Hvala za nasvet, še za ston ga ne maram. Ne bodi nor, Vlado, kaj imam z njim. Kako sploh moraš pomisliti kaj takega? Lahko pomislim, da marsikaj, preveč se vrti okrog tebe. Korena poznam že 10 let, saj sem ti povedala še iz gimnazije. Naj se obrnem stran, če me pozdravi. Ti, ta Koren ima, kolikor vem, svojo vilo. Njegov očka je lepo poskrbel za njega. Pa kaj, če ima vilo? Tebe so obsedle samo še vile in stanovanja. V ničemer drugem ne govoriš več. Seveda so me obsedle. 2 meseca je minilo in nisem dobil niti sobe. Kaj šele stanovanje? Res bom odpovedal. Jutri bom šel k predsedniku in mu osebno izročil odpoved. O tem sva že govorila in veš, da bi bilo to neumno. Ti lahko groziš, pa nič drugega. Odpovedati je lahko, potem moraš pa začeti vse znova in čakati kdo ve koliko časa. No, saj vse to tudi sam vem. No, potem se ne kregaj z mano. Rad te imam. Ne bi te rad zgubil. Spet ista pesem. Nekaj moram napraviti, moram rešiti to nemogoča situacijo. Veš kaj? Če ga bo slišala gospodinja, mi bo spet učitela, da sem imela domačo zabavo. O, še radija ne moreva poslušati. Živčne je in ne more zaspati. Še sreča, da ne sitnari, ker ostaješ tukaj vso noč. Se me dosti stane, draga moja. Prej si mi nosil bombonjere in kavo, zdaj pa hoče imeti teletiko. Veš kaj, mislim, da bi se moral z Jambrekom pomeniti drugače. Kako? Tako, kot se pogovarjajo drugi, s kuverto v roki. Ne, to pa ne.
Tega ne bi niti jaz ponudil, niti on sprejel. Moj bog, kako si naiven. Kaj, da bi on sprejel podkupnino Jambrek? Ne, ne. No ja, bova pa čakala. Predstavljaj si, da imava svoje stanovanje. Zdaj bi sedela pri televizorju in pila kavo. Ne boste se norčevali iz mene. Kdo se pa norčuje? Moj bog, gospod, kaj pa mislite? Stric je res naš stric? Kaj moremo za to, če imamo strica? No, to je zdaj. Mimo vašega ljubega strica smo spravili v bolnico, tam prav lepo skrbijo zanj. In zdaj je vse v redu, a ne? Nimate pojma, kako smo vam hvaležni, gospod inženir. Raje se lotite dela in spravite pohištvo iz hiše. Če bodo selili naši delavci, lahko kaj poškodujejo. Pohištvo, zakaj pa? No, Kordiš, ne delajte se nevednega. Sami veste, zakaj smo prišli. Izselite se. Prišli ste nam povedati, da je z mojim stricem vse v redu in mi smo vam strašansko hvaležni, a ne, Lojska? A, če bi moja uboga pokojna teta to vedela, to... Prišli smo podirati, zato smo prišli. Vi to najbolje veste. A, podirati ste prišli? Ja. Ja, ne vem. Kaj ne veste? Ne vem. Bendek. Ne vem. Izvolite. Ne vem, kako bo kaj s podiranjem. Miličnikov se pa ne bojim. Nikar mi ne grozite. Ta je tisti, ki straši otroke. Jaz ljudje, jaz da strašim otroke. Ne, razburjajte se, Bendek. Vi pa spravite stvari iz hiše. Ekipa bo čez 2 ure tukaj, da veste. Greva, Pavlek. Škoda, da bi prišli, gospod inženir. Zakaj škoda? Ekipa vam bo danes podrla hiša in pri tem ne morem nič popraviti, nič pomagati. Ne bodo podirali, gospod inženir, ne morejo. Kako ne morejo? Pusti ga, Vlado, izmišljuje si. Kordiš, izseli pohištvo, dokler je še čas, če ne ti bo žal. Ja, no, sej bi ga izselil, ne? Ampak kaj bom pa z Julko? S kakšno Julko? Ja, no, sej veste, gospod inženir, kako je s temi vašimi ceremonijami. Sem imel precej stroško, no, pa sem mislil... Sem mislil, da bi zaslužil še kakšen dinarček, ne, sej veste. No, pa sem vzel pod najemnico neko ubogo vdovo ali ločenko. Ja, in kaj zdaj mislite, da ne bomo podrli hiše, ker imate pod najemnico? Seveda. Kot se boste izselili vi, tako se bo izselila tudi ona. Ja, veste, gospod inženir, ona pravi, da ne more. Res, tako pravi? Res, da. No, če meni ne verjamete, pa njo vprašajte, ne. Julka! Julči! A mene iščete? Ja, vas iščejo, Julka. Pravijo, da se boste morali seliti. Ja, kdo pa je to rekel? Tale gospod inženir. A, v socializmu imamo nek zakon, ki pravi, da se hiša, kjer stanuje nosečnica, ne sme porušiti. Tako je. Kje pa je nosečnica, ste to vi? Ja, če ne verjamete, pa pokličite zdravnika. Se ga tudi bomo. Samo, da bo kakšen mlad in lep. O, spad grem. Zdravo je. Danes je 15. september. Prihodnji mesec se začne parcelacija, hiša pa še vedno stoji. Ne razburjaj se, policija bo to uredila. Jo, se že 2 mesece urejejo. To ni tako preprosto, nimajo ljudi, treba je vse obiskati, povprašati, dokazati. Kdo bi mislil, da je ta Pero Kordiš tako prebrisan? Na to bi morali misliti takrat, ko so sprejemali predpise. Ampak, kapo dol, jaz ga občudujem. On se zna boriti za svoj prostor pod soncem. Ni tak, kot sem jaz. Pazi, da te kdaj ne sliši. Bori se. Ima streho nad glavo. To je najvažnejše in verjame. Kaj delam pa jaz? Prosjačim in čakam. Čas pa teče. A kako dolgo bom še čakal? Jambrek ti obljubil, da bo zdaj res. Dobil bo stanovanje v dolgi ulici. Ni moderno, ni veliko, za prvo silo. Sem zahteval razkošno stanovanje, sem postavljal kakšne pogoje. Samo da imam streho nad glavo, da zaživim kot človek, da začutim toploto lastnega doma. Ko bom šel iz pisarne, bom lahko pomislil, domov grem na kosilo. In to bo res. Sej bom, še malo.
Dobro, kdaj bo pa poroka? Takoj, ko bom dobil stanovanje, še isti teden. Ampak tolikokrat sem se že razočaral. Tolikokrat so me že navlekli. No, tokrat bo pa zares. Zanesljivo. Inženjer Marčec. O, vi ste tovariš inšpektor, kaj bo novega? Kako? Dokazano, bravo. Kaj, Vilček? Ne, nisem slišal, nisem, ne. Čakajte, ja, tam je bil nekdo... Ja, nekaj takega, ja. No, na se pravi, da je zdaj vse urejeno. Seveda na vsak način. Hvala. Nasvidenje. Rušimo? Rušimo, ja. Veš, odkrili so, da ima tista Julka moža in otroke. In tudi hiša ima. A to je delala za denar. Pomisli, s čim se ljudje ukvarjajo. No, zdaj se ne bodo mogli več izmikati. V to je vpleten tudi neki Vilček, poznajo ga že, organizira take nosečnice. Za denar seveda. Glavo stavim, da je tudi on priskrbel tistega strica. No, napiši odločbo in jim jo ekspresno pošli, tako da jo bodo dobili še danes. Ne, jo odnese kurir. Kdaj rušimo? Ja, kako kdaj? Jutri, ne? Ne, čakaj. Veš kaj? Dati jim moramo 24 ur časa, ne? To se pravi, po jutrišnjem. Je, to so pisali včeraj, to se pravi, da bodo rušili jutri. No. Zdaj je pa konec, vidiš, noben Vilček nam ne more več pomagati. Naša lepa hišica. Daj, no, mirni, kar se ne cmiri. Ko sem te prosil, da zanosi, nisi hotela, ne? To bi bila za nas edina rešitev. Pretavkli bi se do poletja, potem bi pa že kako, ne? Pa, če hočeš. Ej, a zdaj le? Bodino pametna, zdaj je prepozno. Kar pospraviti, tiste svoje stvari jutri pridejo. Mogoče se bodo usmiljili otrok. Kdo se jih bo le usmilil? Če bi kdo poznal usmiljenje, potem bi imeli zdaj že stanovanje, kakršno koli, ampak imeli bi ga. Ne, zdaj se ne da nič več pomagati. Pero, poišči Vilčka, plačaj mu. Vse sem že govoril z njim. Ja in? Ja, pravi, da v zakonih ni nobenih lukenj več, ne? Jo. Samo kakšen trik bi še pomagal. Kakšen trik? Ja, pravi, da ne jamči zanj, ampak... Ti lahko pa da vžge, no, garantira. Ne, ampak lahko, čakaj, poskusimo, pa lahko, ne. Ti, kje pa je naša zastava? Kakšna zastava? Ja, državna zastava, no. Kaumaro. No, daj, prinesem jo. Ti pa pojdi k sosedom, sposodi si zastave, čim več zastav. Kaj ne si sposodil? Zastave si sposodi, no, kakršne koli, partijske, državne, karkoli. No, kar nečve, kaj, pohiti. Ne morem, Vane. Obljubil sem Marčecu. Marčec lahko počaka. To je težak socialni primer. Gre za družine z dvema otrokoma in starimi starši. Vem, vse to vem, ampak Marčecu sem obljubil že 5 let čaka. Rad bi se oženil in sploh ve za to stanovanje in rekel sem mu že, da ga bo dobil. Poslušaj, ne gre samo za to družino. Gre tudi za našo dolžnost. Kakšna dolžnost? Ja, hišo, v kateri zdaj stanujejo, ruši in mi moramo dati drugo stanovanje. Ja, naj ga da pač tisti, ki ruši. Prav? Potem pa telefoniraj predsedniku. Zakaj predsedniku? Zakaj? On je zainteresiran za to, razumeš? Zato mi tudi rekel, naj govorim s tabo. Gre za interese občine. Tam mislijo graditi novo poslovno zgradbo. Kaj to pomeni, sam dobro veš. Sicer pa naredi, kakor hočeš, jaz sem ti svoje povedal. Vem, po urbanističnem načrtu bodo tam gradili bloke. Načrt je eno, praksa je drugo. Poslovno zgradbo gradijo močna podjetja, nafta, železo, tekstil. Ne vem, kako naj to izpeljem, žal mi je fanta, obljubil sem. Če ne bo dobil stanovanja, bo dal odpoved. Ne bo, li nor. Če gre zdaj v drugo podjetje, bo moral čakati, da pride do novega stanovanja. Tukaj ima šanse, tam pa vprašanje. Sicer pa, kako veš in znaš, jaz sem ti svoj povedal, nujno je. Vane, nekaj si pozabil. To je od poslovnega združenja. Hm.
Ljudje, kaj pa je to? Da ni kakšen praznik, kaj? En moment. Bomo takoj videli. Ne, nobenega praznika ni. Spidi nekaj pogruntov, vedel sem, da se ne bo kar tako udal. A, gremo, gremo, ne bomo menda tukaj stali in ugibali. Bendek energično. Bez skrbi, tovariš inženir. Tovarič Kordiš, gledajte. Dobar dan, tovariš Kordiš. Dobar dan. Poslali smo vam dopis, da bomo rušili. Ste, danes. Ste, ja. Ali se niste izselili? Prav, mi smo vas opomnili, ne odgovarjamo za škodo. Kaj? To se pravi, da boste razbijali po zastavah? Po državnih zastavah? Po partijskih zastavah? Zastav se ne sme nihče dotakniti. Tovariš miličnik, povejte jim to. Zastave bomo sneli. Pa parole? Sneli. Poslušajte, Kordiš, dovolj je bilo komedije. A tako torej, tovariši. Mi smo se pod temi zastavami borili. Vi boste šli pa skrampi nadnje, kaj? Vse boste dobili nazaj, ampak hišo bomo porušili in to čez dve uri. Bendek. Zakon je zakon. Otročički moji, otročički moji. Poglejte, kaj ti rabni fašisti delajo, otroci moji. Ne dovolite, da vam potro strego nad glavo. Ne dovolite, da vas preženejo na mraku. Tovarišica Kordiš, vse to nima nobenega smisla. Takšni ljudje pa ste, nečloveški. Te uboge otroke boste pregnali na mraz. V smrti boste pregnali, gospod Miličnik, saj vi se usmilite, otrok, pomagajte. Zaradi otrok ne ostane ta hiša. Tovariš Bendek, ne bodite vendar sentimentalni. Morilci, fašisti! Pero, daj mi sekiro. Jo, tukaj je Lojska. Ne dam hiše, ne dam otrok, rekla sem, samo preko mojega trupla. Tovariš Kordiš, pojasnite svoje ženi, da vsem ima dobenega smisla, da s tem ne bo ničesar dosegla. No. To je pa kar sami pojasnite, gospod inženir. Jaz jo predobro poznam, ona ne pozna šale. Ne dam otrok, ne dam hiše, ne dam. Poklical bom okrepitev. In to takoj, miličnike gasilce. Pavlek, poskušaj tudi vi spraviti pameti, greva, kajva. Mi samo izvršujemo svojo dolžnost, gospa. Kordiš, moramo. Ti smo morilci. Ženi smo morda bi se pokušali pobiti. In da veste, nisem vam verjel že od vsega začetka. Preveč ste obljubljali, preveč ste prepričevali. In tudi ti, Pavlek, si me prepričeval. Tovariš Marčec, dam vam časno besedo, da je bilo to stanovanje rezervirano za vas. Če je bilo rezervirano, zakaj ga pa potem nisem dobil? No, pri tem ne morem nič, tako so odločili, gre za interese skupnosti. A, moj primer pa ni v interesu skupnosti, kaj mar jaz svojim delom, nič ne dajem skupnosti. Dobro veste, kakšno je delo v posebnem oddelku, kaj vse mora človek prenesti, koliko žalitev in sramote, ampak zdaj mi je tega dovolj. Poglejte, tole je odpoved, tovariš Jambrek. Tega ne sprejmem. Ni treba, oddava bomo tajništvo. Marčec, prosim vas, ne bodite zaletavi. Poglejte, kamor boste šli, pa vsod boste morali čakati na stanovanje. Zakaj pa skrbite za me? Jaz že vem, kam bom šel. Prevarali ste me, zdaj pa kar naenkrat skrbite za mojo prihodnost. Jaz nisem kriv, tovariš Marčec. Razumeti bi morali. Stvar je pomembna za našo občino, to je bil kas od zgore, ker gre za više interese. Poglejte, tovariš Pavlek, ve, da je to res. Ni. Kaj ni? Ni res. Veliko več vem o tem, kot vi mislite. Vem tudi, kako je prišlo do tega in zakaj Marčec ni dobil stanovanja. Ničesar ne veste. Ko bom imel v rokah dokaze, bomo govorili naprej, takrat pa ne bo dobro za vas.
Prav, tovariš Pavlek, o tem bomo govorili kasneje na sestanku. Ne bomo. Če odpovem Marčec, odpovedujem tudi jaz. Vaših prijateljev pa se ne bojim. Tega ne morete. Res ne. Tovariši, to bi pomenilo razpad tega oddelka. No, ostat bosta morala vse tako dolgo, dokler ne dobimo zamenjave. Ne računajte name, jaz sem bolan. Od tu grem naravnost k zdravniku. Apeliram na vaju. Gre za interese skupnosti. Dovolj mi je teh vaših interesov. Jaz imam tudi svoje interese, ki se vsaj teoretično skladajo z interesi skupnosti. Družina je temelj naše družbe, vi pa spodkopavate prav ta temelj, Jamrek. Ampak dovolj mi je tega. Odpoved bom oddal tajništvu. Prav. Potem vas bo Pavlek nadomestoval. Nisem kvalificiran, tovariš Jamrek. Ne moram odločati o rušenju. Odločbe bomo izdali mi. To je vaša stvar. Za izvrševanje teh odločb je po zakonu potrebno strokovnjak. Prav. Referiral bom o tem. A kar se tiče tistega stanovanja, tovariš Marčec, nisem imel prav nobenih osebnih interesov pri tem, da bi ga dobil nekdo drug. Ja, že ne. O kakšnih osebnih interesih pa govorite, tovariš Jamrek? In zakaj sploh govorite o tem? Se mogoče česa bojite? Kako s tem sem končal? Si mislil resno? Resno. Dolgo sem okleval, dolgo sem se oziral na to in ono. Zdaj sem se pa odločil in pri tem bom ustrajal naprej. Tovariš inženir, stvar postaja zelo delikatna. Tisti Kordiš je šel z družino iz hiše, nikogar ni. Skril se je. Ja, kako bomo pa zdaj rušili? Ne morete, Bendek. Ja, kaj pa naj storim, tovariš inženir? Ne vem, vprašajte Pavleka, jaz grem k zdravniku bolan sem in bom verjetno bolan dlje časa. Tovariš Pavlek, no kaj bomo? Umaknite svoje ljudi, Bendek, situacija se je spremenila in dokler se ne razčisti, ne storite ničesar. Če vam po pravici povem, kar odleglo mi je, veste, tista ženska se ne šali. Tako, na zdravje. Kaj pa je, tovariš inženirju, ali je bolan? Na možganih, Bendek, na možganih. Ja. Torej, kako ste se odločili? S kletjo ali brez? Brez kleti, brez. To bo tudi ceneje. Ja, ampak jaz hočem imeti solidno, da veste. Mi gradimo hitro in vestno, tovariš Marčec. Ni bilo še reklamacij. Dokdaj pa mislite, da bo pod streho? Danes je petek. Ja. Če takoj začnemo, konec drugega tedna bo pod streho. No, to je najvažnejše. Vse ostalo bomo gradili počasneje. Prav. Vero! Vero! Ja. Začni. Jaz grem po ljudi. Čez 14 dni se bova vselila. Ja, vidiš, kam sem padel. Sam kršim zakon, ki sem ga do včeraj branil. Tu nekaj ni v redu. Ampak z mano bo zdaj kar v redu. Najprej nas boš tožil, mi se bomo pretožili. Ti nas boš spet tožil, mi se bomo spet pritožili. No, potem se bo rodil prvi otrok, pa drugi pa... Počasi, dragi, počasi. O ne, imela bova veliko družino, veš? No, to se bo vleklo vsaj kakšnih 5-6 let. Kako se res ta svet vrti in kakšni res so časi, o tem naš tisk spregovori med malimi oglasi. Če si oženjen in če si sam, tu najdeš vse rešitve. Podkupim ali
podprodam. Od avta do ženitve.